Marko Žerjav, tvoj kanal je bil shekan. Vse videe smo ti dali na privat in če narediš tako, kot ti rečemo, jih bomo zbrisali. Nakaži 0,1337 bitcoina na ta naslov, ali se lahko posloviš od vseh tvojih dragocenih videov. Časa imaš 48 ur in da ti dokažemo, da smo resni, imaš samo še 24 ur. Ura teče zdaj, brez policije, dokaj če je konec. Kako si glup, da si daješ tako enostavna gesla, kot so Joške 123. Pa ne ubiraj se s plačilom, kot je v navadi. Drugače bomo shekali še tvoj Instagram in izdali identiteto tvoje asistentke. Plačaj takoj in se ne hecat, ker drugače... Ja, škosilo! Ne zdaj, mami!